Danes v Pomurskem dnevniku. Prenova transfuzijskega oddelka. Konstitutivna seja v Gornji Radgoni. Ugotovitve nadzora v klavnici. Golob na obisku pri Svetem sedežu. Vreme na severu bo jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Splošni bolnišnici Murska Sobota so danes otvorili prenovljene prostore transfuzijskega oddelka, tako da bo v prihodnje prijetneje tako zaposlenim kot vsem krvodajalcem. Danes je potekala otvoritev približno 140 kvadratnih metrov prenovljenih prostorov Centra za transfuzijsko medicino enoti za transfuzijsko dejavnost Murska Sobota, v kateri se večinoma opravlja krvodajalska dejavnost. Transfuzijski oddelek Splošne bolnišnice Murska Sobota je bil sicer že leta 2009 priključen k Centru za transfuzijsko medicino Maribor. Bolnišnica je že vlagala v samo prenovo prostorov. Tokratna obnova, ki jo je financiral UKC Maribor in je znašala okoli 150 tisoč evrov, pa je potekala zato, da se bodo lahko ti prostori kar najkoristneje izrabili. Danes z tem odprtjem dejansko novih prenovljenih prostorov vsi skupaj obej ustanovi izražamo naše zadovoljstvo in obenem tudi nek dogovor, zavezo, da bomo skupaj si prizadevali še naprej ohranjati tisto najboljše, kar je lahko, da bomo skupaj tudi eventualne težave, zaplete, ki se zmeraj najdejo, tudi premagovali in na ta način res tudi v slovenskem prostoru ostajali zgled krvodajalstva, transfuzijske medicine. V okviru Centra za transfuzijsko dejavnost Maribor je poleg Mursko-Soboške priključena tudi ptujska enota. Kri zbrano v Mariborskem centru in obeh enotah pa testirajo in predelujejo krvne komponente ter dalje z njimi oskrbujejo omenjene oddelke. V Sloveniji je darovanje krvi še zmeraj prostovoljno in brezplačno. In čeprav je krvodajalstvo v krizi, posebej zato, ker primanjkuje zdravih mladih krvodajalcev, pa prav vsak posameznik z darovanjem krvi prispeva k nemotenemu delovanju zdravstva. Bližina Avstrije je naredila svoje, tako da občasno beležimo težave z dobavo krvi oziroma za dostopnostjo krvodajalcev, ki je v Sloveniji na prostovoljni bazi. In seveda toliko bolj moramo v tem kontekstu sodelovati. In seveda za vsako uspešno delo so najprej potrebni ustrezni prostori, nato pa je potrebno nadgraditi še ostala področja, kot je poudarila Nataša Marčun Varda. Jaz mislim, da bo morala tudi država prepoznati pomen transfuzijske dejavnosti, nadaljevanje prostovoljstva na tem področju in potem tudi pomagati, da bo v tej smeri nekako možno krvodajalcem zagotoviti neke bonitete mogoče, da se bo to prostovoljstvo zdrževalo, tako kot se je številna leta. Slovenija je zaenkrat še samo preskrbna s krvjo, a je vendarle treba razrešiti status krvodajalstva, kar je poudarila tudi Emilija Krstova-Kranjc. V današnjem času se mi zdi, da je potrebno krvodajalstvo postaviti na nove temelje, rešiti statusa krvodajalca na ravni se pravi države in upam, da skupnimi močmi bomo uspeli zagotoviti še v bodoče se pravi zdravljenje s krvjo, da bo tako, kot mora biti. Treba je delati na tem, kaj bodo krvodajalci, glede na to, da imamo 100-kratnike, večkratnike, viteze krvodajalci, ko so zgled, bom rekla, družbe, je treba se pravi pristopiti na malo drugačen način. Ampak to ni odvisno se pravi od posameznika, od posamezne stroke, ampak je to odvisno, da vsi skupaj, skupaj imač mi se pravi se vsebimo in pridemo to skupno rešiti. Natančno so evidentirane tudi krvodajalske akcije. Poudarjajo, da jih rade volje organizirajo, pri tem pa izpostavljajo tudi pomembno vlogo Rdečega križa, katerega naloga je zagotoviti zadostno število krvodajalcev. Če oni nam zagotovijo tudi ob vikendih najmanj 50 krvodajalcev, mi organiziramo krvodajalsko akcijo, to vedno smo pripravljeni narediti. Kri lahko darujejo zdrave osebe stare od 18 do 65 let, vsi odzemi pa potekajo po določenem razporedu. V Mursko-Soboški bolnišnici je tako mogoče kri darovati ob ponedeljkih in sredah, 8-krat letno pa bodo ob četrtkih organizirane tudi krvodajalske akcije. Minuli četrtek je v veliki dvorani Doma gasilcev in civilne zaščite v Gornji Radgoni potekala prva konstitutivna seja občinskega sveta. Stanislav Rojko je še zadnjič sklical sejo kot župan občine Gornja Radgona, kjer je predal svoj stolček novo izvoljeni županji Urški Malkotuš.
Najprej so vse zbrane na seji seznanili s poročilom občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana. Na dnevnem redu so bile še na vrsti imenovanje mandatne komisije za pregled prispelih pritožb in pripravo predloga potrditev mandatov članov občinskega sveta in ugotovitev izvolitve županje, obravnava poročila mandatne komisije in potrditev mandatov članov občinskega sveta, obravnava poročila mandatne komisije in ugotovitev izvolitve županje, imenovanje komisije za mandatne vprašanja volitve imenovanja priznanja in nagrade, slovesna prisega članov občinskega sveta in slovesna prisega županje ter njen pozdravni nagovor. V funkciji županje prvič uradno za to govornico želim izreči naslednje besede. Spoštovane članice in člani občinskega sveta, spoštovani dosedanji župan Stanko Rojko, predstavniki medijev in ostali gosti. Dovolite, da ob tem svečanem dogodku moje misli in besede namenim najprej našim občanom. Iskreno se zahvaljujem vsem, ki ste se udeležili volitev in tako pomagali soustvariti naš radgonski občinski svet za naslednja 4 leta. Rezultata volitev ne jemljem zgolj in samo kot zmago, ampak kot nalogo, ki ste nam jo naložili z vašim zaupanjem. Prepričana sem, da bomo v občinskem svetu zmogli stopiti skupaj, brez nepotrebnih političnih kalkulacij, ki ne prinašajo nič dobrega naši skupnosti. Moje vodilo v lokalni politiki je načrtovati, odločati in ustvarjati skupaj. Tako je Malko Tuševa postala tudi uradno potrjena nova županja občine Gornja Radgona. Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin je v začetku tega tedna od klavnice kmetijske zadruge Rače prejela informacijo in sicer posnetek o domnevnem kršenju zakonodaje z področja zaščite živali pri zakolu v njihovem obratu. Posnetki iz klavnice v Račah nazorno razkrivajo zlorabo živali z električnimi palicami in nepravilne omame z električnim šokom. Direktor kmetijske zadruge Rače pa vse očitke zavrača. Protestiram proti temu, da nam je aktivisti vdrli v nezakonito v naš prostor. Posnetki, ki so izven konteksta, ti če hočeš celo sliko imeti enega postopka, je to cela klavna linija. Kot še dodaja, stoji za svojimi delavci, šlo pa naj bi za stare posnetke. Posnetki so stare 1 leto. To vemo po ljudeh, jaz bežno vem, ki zdaj že 1 leto jih ni pri nas in so nekak vidni. Tako da v tem trenutku se to sigurno ni dogajalo, ne vem, zakaj so ravno zdaj prišli ven, v tem času. V klavnici kmetijske zadruge Rače je vsakodnevno prisotna tudi veterinarska inšpekcija, ki jih v primeru nepravilnosti sproti opozarja. Zaenkrat je vedno bilo vse v redu. Kako pa naprimer ugotavljajo sproti, pa sproti opozarjajo našim, da se nas tudi pišejo naprimer opozorila, odložbe, ker mi pa sproti odpravljamo. Na to ni bilo, ne? To je po 1 letu prišlo. Nedaleč stran na kmetiji v okolici Pragerskega pa v društvo za pomoč živalim že več mesecev opozarjajo, da nov mlad lastnik ne skrbi za živino. Nekaj krav je poginilo, nekaj so jih dali uspavati. Mladi prevzemnik, kmet, mladi prevzemnik. Enostavno ima hrano, ima silos, ampak enostavno govedom ne da hrane. Ne da, oni so v dreku. Lastnik kmetije nam danes pred kamerami ni želel pokazati svoje kmetije, dodaja pa, da so obtožbe neupravičene. Ne gre za trpinčenje ali mučenje živali, kar se tiče tega oziroma krmljenja, kakorkoli. Še kolikor jaz ne zmorem oče, dopolnjuje, se pravi, če oče mi pomaga. Kot pravi, število krav zmanjšuje, saj sama z očetom ne moreta poskrbiti za vse. Razlog, zakaj njegove krave izgledajo tako suhe, pa naj bi se skrival v pasmi. Kar se tiče živine oziroma krav, ki so črno-bele pasme, so sorazmerno več ali manj vse suhe oziroma izgledajo podhranjene. Tega pa ne verjamejo v društvo za pomoč živalim. Na inšpektorat so zato podali že več kot 20 prijav. Je bila tam inšpektorica sicer videla zadevo v živo, ampak ni ukrepala, ni odvzela, samo jutri bo boljše, smo spet prišli, jaz sem bil
v tem času štirikrat na tej kmetiji, zmeraj isto. Kot dodaja predsednica Društva za zaščito konj in ostalih živali Natalija Nedeljko, se letos srečujejo z manj odvzemi živali kot preteklo leto. Zakaj se letos živali niso odzele? Veliko se jih je eutaniziralo, kar mi je bilo butasto povedano, ne? Ker vsaka žival tu, če še tako shirana, se da nekako spraviti v neko normalno rejno stanje. Imamo tudi dosti možnosti namestitve pri naših kmetih. Nedeljko zato poziva vse lastnike živali, naj tudi v zimskih mesecih dobro poskrbijo za njih, ukolikor pa za njih ne morejo ustrezno skrbeti, naj jih prodajo ali oddajo. Predsednik vlade dr. Robert Golob je bil včeraj na obisku pri Svetem sedežu. V zasebno evidenco ga je sprejel papež Frančišek. Po srečanju je predsednik vlade poudaril, da je bil obisk Svetega sedeža posebno doživetje ter motivacija in inspiracija za nadaljnje delo. Letos smo bili soočeni z vojno v Ukrajini, zato se še bolj zavedamo potrebe po miru in spravi, kar je bila tudi osrednja tema današnjih pogovorov, je povedal. Predsednik vlade in papež Frančišek sta govorila o tem, da se moramo kot družba nehati ukvarjati s preteklostjo in razlikami med ljudmi, temveč usmeriti skupne moči v ustvarjanje boljše prihodnosti. Sogovornika sta govorila tudi o dejavnostih, ki bi na Zahodni Balkan prinesle stabilnost in pomiritev. Bosna in Hercegovina je na nek način Balkan v malem in nevralgična točka. Podelitev statusa kandidatke pa ljudem Bosne in Hercegovine daje upanje. Ta trenutek bi jo morali izkoristiti za preobrazbo, ki bi prinesla spremembo političnega in administrativnega ustroja, je poudaril Golob. Premier je na željo gostiteljev podal oceno na energetskem trgu, kjer zdaj ni težava dobava energentov, temveč so težavni vplivi špekulativnega kapitala na trgu. Predsednik vlade je povedal, da mora Evropa dati špekulantom jasno sporočilo, da ne bodo volila, da za svoje dobičke uničijo konkurenčnost. Predsednik vlade in državni tajnik Svetega sedeža sta izmenjala oceni o doseženi ravni meddržavnega dialoga, Slovenija pa ocenjuje, da so odnosi prijateljski, med Slovenijo in Svetim sedežem pa poteka reden dialog. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli pretežno oblačen dan s temperaturami okrog 0 stopinj Celzija. Opoldne smo v Lendavi in Murski Soboti izmerili 0 stopinj Celzija, v Krajinskem parku Goričku minus 2 in Radencih minus 1 stopinja Celzija. Jutri se bo od jugozahoda pooblačilo, nekaj jasneje bo v severnih krajih. Po nižinah bo ponekod dolgotrajna megla. Na Primorskem in Notranjskem bo popoldne občasno rusilo in rahlo deževalo. Predvsem v višjih legah bo zapihal jugozahodnik. Jutranje temperature bodo od minus 6 do 1, ob morju okoli 3, najvišje dnevne od 1 do 6, ob morju do 9 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru okrog minus 4, dnevne pa med 5 in 7 stopinj Celzija. V sredo bo večinoma oblačno, po nižinah severovzhodne Slovenije pa precej megleno. Na Primorskem in Notranjskem bo občasno rusilo in rahlo deževalo. Ponekod bo pihal jugozahodnik. Topleje bo. V četrtek bo sprva oblačno, čez dan se bo delno razjasnilo. Razmeroma toplo bo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 4 do nič, čez dan od 5 do 10, konec tedna tudi do 12 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku, več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala in usanite v naši družbi.